Pozdravljeni v oddaji Pogled. V tokratni oddaji bomo govorili o starem Egiptu. Goran, Žujo. Lep pozdrav vsem gledalcem in tebe. Goran, s tabo smo že opravili nekaj teh pogovorov o starih Grkih, Rimljanih, Habsburžanih, srednjem veku. Veliko si že povedal, moram reči, da sem kar nekako zmeden vseh teh podatkov, ki si jih nanizal. Tebi očitno lepo ostanejo vedno v glavi. Verjamem, da bo tako tudi tokrat. Lahko rečemo, da si neprofesionalno, ampak da se kar ljubiteljsko ukvarjaš z zgodovino, kaj ne? Ja, res je. Kot vsi mogoče vedo, to je bila že od nekdaj moja strast. Še sam pomnim, ne točno od kdaj, mogoče od kakšnega 10. leta dalje ali pa že celo prej. V prejšnji oddaji sva snemala pogovor o Habsburžanih in takrat sva nekako napovedala tudi, da bo najina naslednja tema, oziroma tema, ki si jo nekako sam zbral, jaz pa seveda strinjal, Stari Egipt. Kje bi lahko začela, če greva od začetka? No, ta tema danes je mogoče ena najbolj pomembnih in tudi najbolj kočljivih, ker gre na vse zadnje za eno skrajno prvih civilizacij na svetu. Kot se strinjajo razni zgodovinarji, tudi arheologi, mogoče še starejši od Egipčanov, da je mezopotamska kultura, to je na območju današnjega Iraka. V mislih imam namreč stare Babilonce, Asirce, Sumerce, oni naj bi bili še nekaj stoletij pred Egiptom. Je pa nedvomno Egipt tisti, ki je mogoče najbolj zaznamoval pač to kulturo Mediterana, če lahko tako rečem. Tudi največji vpliv je imel kasneje na Evropo, še na kakšne druge kulture v svetu. Je pa to tako stara država, da moramo poiskati začetke nekako okrog leta 3050 pred Kristusom. Vendar tudi to ni sam začetek. Egipt, moramo razumeti, na začetku ni obstajal kot strnjena, enotna država. Šlo je namreč za dolnji in gornji Egipt. In šele nekako leta 3050 pred Kristusom se pa združita v enoten Egipt pod enotnim faraonom, ko pride na oblast tako imenovana prva dinastija. Zdaj, spregovorila bo nekaj o teh faraonskih dinastijah, to se za Egipt seveda spodobi. Vsi egiptologi se ravnajo tudi po tem, ko iščejo razna obdobja ali pomembna leta vladavine, kdaj je bil največji gospodarski napredek, renesansa starega Egipta, če lahko tako rečemo, kdaj so se piramide gradile, vse se orientirajo po dinastijah. Egiptologi bodo vedno rekli za časa prve dinastije, za časa četrte, za časa 18. In ko tako rečejo, ti veš, katero obdobje je to? Približno, da, za obdobja, da. To je sicer, moramo razumeti, da stari Egipt ima zgodovino vsaj 30 stoletij. Se pravi, gre od leta 3050 pred našim štetjem, pa nekako do 30 pred našim štetjem, ko je konec vladavine Kleopatre VII, zadnje nekako neodvisne vladarice Egipta. Bilo je vsega skupaj, kar se tiče dobrih 30 domačih, torej egipčanskih dinastij. Vladale so zelo različno, kakšno je samo par let, kakšno stoletje, nekatere tudi stoletja dolgo. Najbolj pomembne so mogoče tisto obdobje bolj na začetku, od 3. do 5. dinastije. To pa zato, ker so se ravno takrat gradile nekako najbolj pompozne piramide, pri čemer se bova kasneje tudi še ustavila in kakšno rekla. No, ampak sam Egipt je nekako v primerjavi s staro Grčijo ali starim Rimom. Ta primerjava se mi je vedno zdela nadvse zanimiva. Oni so nekako zelo arhaičen, nekako tradicionalen narod. V Egiptu ni takšnih sprememb vsako leto ali vsako desetletje, kot recimo v Grčiji. Grki, smo že govorili o tem, nenehno, predvsem Atenci, vedno so se spomnili kaj novega. Demokracija, ta vojskovodja, oni vojskovodja, ta izum, tisti izum. Ta oblika vladavine, diktatura, demokracija, vse se je menjalo. V starem Egiptu je pa nekako strogo določeno, ker gre nekako za Božje kraljestvo, ne za navadno kraljestvo. Faraonova moč je neomajna, to je absolutni vladar, nihče mu ne sme oporekati in ta ureditev je trajala stoletja dolgo. Ena sama ureditev in ena sama vera v ta božanstva in v faraona kot boga na zemlji. No, ampak kar se tiče, če gre naprej v zgodovini Egipta,
Omenila sva prvih 30 dinastij, ko je nekako ta tradicija neprekinjena. Kdaj pa pride v Egiptu prvič do pravih konkretnih sprememb? To je pa v bistvu relativno pozno, šele v 6. stoletju pred našim štetjem. Če smo bolj natančna, leta 525 pred Kristusom, ker takrat se pa na svetu pojavi nova sila. Govorimo o prvem imperiju, ki podjarmili praktično vsa stara ljudstva, Mezopotamce smo omenjala. Ta narod podjarmi Mezopotamce, potem podjarmi tudi Egipt, zatakne se šele pri Grčiji. Govoriva o stari Perziji, nekako o današnjem Iranu. Takrat v antiki pa se je reklo Perzija in perzijski narod. In eden teh perzijskih kraljev, Kambis mu je bilo ime, je prvi, ki nekako najbolj nasilno tudi na območje Egipta poseže in odstavi faraona Psamtika III. Psamtik III. Je vladal v Egiptu praktično eno dobro leto. In takrat od 526 do 525, ko Kambis nasilno odstavi Psamtika in samega sebe okliče, bil je že perzijski kralj, potem pa se proglasi še za faraona. In to je prvič v zgodovini, da je nek tujec nasilno postal faraon, in to je tudi strašna prekinitev egipčanske tradicije. Vendar je Perzija tako mogočna vojaška sila, da Egipt nima nekako upanja proti močnemu imperiju. Prihaja do oporov, kasneje, ko vlada že nekaj perzijskih kraljev kot faraonov v Egiptu, se zamenja zopet za nekaj teh domačih dinastij, vendar je ta vladavina domačih Egipčanov zelo kratkotrajna. Dokončno, če gremo še naprej, zdaj govorimo o perzijskem obdobju v Egiptu. Dokončno je ta grožnja odvrnjena, ko je pride Aleksander Veliki. O njem so govorila že za časa stare Grčije. Makedonski Aleksander Veliki je nekako zakleti sovražnik Perzije. On si je zaobljubil, da bo Perzijo spravil na kolena, kar mu je tudi uspelo. In avtomatsko, ko odreši Egipt perzijske te nadvlade, so mu Egipčani tako hvaležni, kljub temu, da je tudi on tujec, gre za Grka oziroma Makedonca, njega pa z veseljem proglasijo za Egipčana. Torej, nekako v Grčiji so ga priznavali že kot za Zevsa, zdaj v Egiptu postane še Amon-Ra, najvišje božanstvo in faraon. No, vlada pač po njegovi smrti tudi njegov mladoletni sin, ki prevzame faraonski prestol od očeta Aleksandra. Potem pa ta Argatska dinastija makedonskih vladarjev, ki je pripadal tudi Aleksander, izumre. In na prestol pride zadnja dinastija, ki je vladala Egiptu do rimskega odora. To so pa Ptolomejci. Ustanovitelj te dinastije je eden od najboljših generalov Aleksandra Velikega, se pravi, spet gre za grško-makedonsko dinastijo. Ptolomejci vladajo pa potem kar precej dolgo, nekako od leta 305 do leta 30 pred našim štetjem. Gre za par stoletij ptolomejske vladavine Egipta. Oni postanejo, tako kot njihovi predhodniki, pravi Egipčani. Govorijo v njihovem jeziku, prevzamejo njihova božanstva. To, da so Grki, je samo še nekako njihovo poreklo. Vsi vedo, da je prvi Ptolomej Grk, potem njegovi otroci so vzgajani že kot Egipčani, bodoči faraoni in tako dalje. No, večina članov Ptolomejske dinastije, kot že ime pove, jim je ime Ptolomej. Bilo jih je vsega skupaj 14. Zadnji, Ptolomej 14. je bil mlajši brat kasnejše kraljice Kleopatre. Tudi sama Kleopatra, kot zadnja članica Ptolomejske dinastije, je bila v bistvu že Kleopatra VII, ker če gledamo zgodovino pred njo, ko so bile razne ženske, nekaj je bilo celo kraljic v starem Egiptu, je bilo pa teh kraljic, ki jim je bilo ime Kleopatra, je bilo že 6 pred njo. Sicer ne ravno iz Ptolomejske, iz drugih dinastij, pa ravno tako. In ona je zadnja te dinastije, takrat je tudi rimski vdor, Pompej Veliki zavzame Egipt, vendar za razliko od Perzijcev pred stoletji, Rim ne vsili te absolutne oblasti, ampak postane Egipt nekako rimski vazal. Še vedno vlada faraon, v tem primeru Kleopatra, je pa pač podložna Rimu, notranje zadeve lahko odloča sama. No, kasneje, ko je ta problem med Kleopatro in njenim bratom, Ptolomejem 14. se vmeša znameniti Gaj Julij Cezar, podpre Kleopatro, njenega, bomo rekli, izkoriščevalskega brata odstavijo, kasneje ga celo umorijo v puščavi.
In Cezar in Kleopatra skupaj vladata tako Egiptu kot Rimu, to je ta znamenita zveza dveh najbolj znanih ljudi tistega časa. Filmske upodobitve. Filmskih upodobitev je bilo vsaj že na stotine. Najbolj znana je tista z Elizabeth Taylor in Richardom Burtonom, recimo iz leta 60. No in kako se pa potem to konča? V Kleopatri bo mogoče tudi kasneje še malce spregovorila, ampak če se vrne k samemu Egiptu, nek osebnosti. Potem od Kleopatre dalje, to je leto 30 pred Kristusom, je konec oblasti faraonov, rimski cesarji prevzamejo osebno vladavino nad Egiptom. Nič več niso balzamirani po staroegipčanski navadi, pač vladajo iz Rima, kot egipčanski faraoni se pojavljajo samo še na papirju, ker Egipt je pač provinca Rima. To traja dobrih 300 oziroma 400 let in leta 395 našega štetja pride pač Egipt izpod Rima pod Bizanc, se pravi k vzhodnemu delu rimskega cesarstva, nekako prevzame grško kulturo in jezik. Ta bizantinska vladavina traja bore malo, samo do leta 641 našega štetja, to je do 7. stoletja. Takrat je arabski vdor, odstavijo pač zadnjega egipčanskega vladarja, bizantinskega cesarja. In od takrat dalje se Egipt nekako arabizira. To postanejo Arabci, muslimansko kulturo sprejme. To je nekako konec klasičnega Egipta. Če pogledamo, konkretni konec je že leta 30 pred Kristusom, ko je rimska zasedba. Potem ta drugi, tako imenovani konec starega Egipta je leta 641 našega štetja, ko nastane moderni arabski Egipt. Nepreklicno konec je leta 641. To je nekako na hitro vse. Ogromno stoletij zgodovine, tako da o tem bi lahko govorila tule vsaj še ure, vendar žal nima časa. Ja. Goran, ko slišimo Egipt, pomislimo na faraone, potem na piramide, pa seveda tudi na mitologijo in božanstva. Mogoče bi se najprej pri tej temi malce zastavila. Božanski temi in mitološke, res je. Ja. No, tako kot smo se ogledali že recimo grški panteon, njihove bogove, je tudi egipčanski zanimiv, njihovih bogov je, če se lahko pri tem ustaviva, recimo še v bistvu precej več kot grških. Je tudi kar precej kompliciran ta njihov panteon, ampak nekako najbolj pomemben bog, tako kot recimo Zeus pri Grkih ali Jupiter pri Rimljanih, pri Egipčanih je to Amon. Amon, kar nekako pomeni tisti, ki je nekako nevidni, bog nevidnega, bog zemlje, bog vsega. Včasih se potem kasneje uporablja kot Amon Ra. Ra je v bistvu na začetku samostojno božanstvo, nima veze z Amonom. To je najbolj zanimivo. Da, Ra v bistvu pomeni v starem jeziku kot že sonce, prav stara beseda za sonce, v bistvu tudi lahko bog sonca. Ker ne na vse zadnje sonce ali bog sonca, nekako Egipčani so to poistovetili, da gre za isto osebo oziroma isto območje, isto silo. Najbolj primerni izraz sila, ker ne gre tako za osebo. Kasneje pa to poistovetijo vrhovni bog vsega, Amon, in bog sonca nekako postane isti kult. Amon Ra, se pravi združijo tisto, kar je nekako najbolj pomembno. Potem recimo zelo pomembni so sorodniki Amon Raja, recimo pomembni božanstvi sta tudi Oziris in pa recimo Set. Pri teh dveh se moramo pa posebej ustaviti, ker kot bo slišala, sta zelo vplivala na same faraone. Oziris pa Set sta bila božanska brata, ki sta se nekako v starem Egiptu naj bi se spopadla za oblast, seveda božansko oblast. Kdo bo vladal sicer v imenu Amon Raja, še vedno pod njim, vendar nekako, kdo bo tisti tako imenovani glavni, drugi najmočnejši božji namestnik. In Set, ki se pojavlja v obliki kače, oziroma lahko včasih ima človeško telo in kačjo glavo, svojega brata Ozirisa okrutno umori in njegovo truplo razseka in koščke raznese po vsem Egiptu. To je zelo nekako taka krvava legenda. No, potem se pojavi pa Setov sin Horus, ki ima pa tudi človeško telo in sokoljo glavo. In ta Horus poišče vse kose svojega mrtvega očeta, ga primirno pokoplje in se pač nekako maščevalno znese nad Setom, nad tem kačjim bogom. In potem Horus kot edini vrhovni bog oziroma bog pod vrhovnim Amonom zasede nekako to božje mesto v Egiptu.
To je, kjer se prepirata dva, ne? Tretji dobiček ima, bi lahko tako rekli. Šari, ja. Res je. Se pravi, ta Horus v imenu Amon-Raja izvršuje njegovo voljo. In zanimivo, že faraoni, ko smo ravno omenjala ta božanstva, se vsi nekako poistovetijo, vsaj na začetku vladavine oziroma prvih nekaj dinastij se s Horusom poistovetijo. Se pravi s tem sokolim božanstvom. Ne z Amonom. Z Amonom šele kasneje, to je zanimivo. Horus, in sicer na začetku je tako, ker oni mislijo sami zase, faraoni in tudi egipčanski narod misli, da je njihov vladar, faraon, kralj Egipta, dejansko Horus, da ne gre za človeško bitje, ampak samo boga v človeški podobi. In sicer čisto prvi ustanovitelj prve dinastije in Egipta nasploh, Menes Narmer mu je bilo ime, to je ta prvi faraon, on že to uzakoni Božje kraljestvo na zemlji, on je ta Horus. In zakaj so tudi sami faraoni verjeli, da so božji, pač da so bogovi v človeški podobi, ker pač vladavina prvih faraonov je bila nadpovprečno fenomenalna in zelo uspešna, tako politično kot gospodarsko kot vojaško. Uspeh je bil, pač je sledil uspehu, nanizano je bilo ogromno uspehov in nekako so sami začeli verjeti, da so kar bogovi, ker so zmožni tolikšnega napredka. Tudi narod je verjel, da so... Tudi narod je to dejansko verjel, to je zanimivo. No in šele kasneje, če nekako nadaljujeva in končava s temi božanstvi, šele kasneje za časa kakšne tretje, četrte dinastije, mogoče še bolj v času 5. in 6., ko se pa povzpenjajo že ti uradniki, recimo, ki so zelo pomembni v Egiptu, ko se tudi sami začnejo graditi svetišče in svoje piramide, nič manj pompozne od same faraonove, takrat nekako opade ta, kako bi rekel, božanska podoba starega faraona, nekako postane tudi omejen teh svojih svečenikov in strani uradnikov, kot smo že omenjala. Nič več ni priznan za Horusa, ampak je samo še namestnik najvišjega Amon-Raja, se pravi navaden človek, ki je faraon, sicer je božji namestnik, ni pa to več bog v človeški podobi, kot je bilo to na začetku, za časa prve ali druge dinastije. To je zanimiv prehod, recimo. No, mogoče bi ob tem, ko govorijo o bogovih, povedala še kaj o kultu mrtvih, ne? Ja, res je. Tudi kult mrtvih je zelo pomemben. Sploh, če poudarjava, ravno ta egipčanska civilizacija je bila ena najbolj pomembnih, najstarejših, pa tudi najbolj pomembnih na svetu, kar se tiče kulta mrtvih. V nobeni drugi kulturi mrtvih ne častijo tako Bože kot v Egiptu. To je ravno iz tega izvira. Morava se spet vrniti k božanskosti faraona. Ko faraon na zemlji umre, se pravi njegovo človeško telo sicer odmre, ampak Egipčani verjamejo, da ta Horus oziroma ali kasneje namestnik Amon-Raja, da ta duša živi še naprej, vendar v nekem drugem prostranstvu. Truplo morajo pa na vsak način ohraniti, pač, ker to je volja Amon-Raja oziroma Hormusa, da se njegovo človeško telo ohrani tudi po smrti. Zato so toliko pač verjeli. Imeli so celo to tako imenovano knjigo mrtvih, vse te podatke so notri zapisovali, razna opažanja, kako si oni to predstavljajo. In tudi v svetu mrtvih je najbolj pomemben recimo Anubis. Anubis je tisti, ki je nekako božanstvo spet s človeškim telesom in s šakaljo glavo, kot šakal izgleda, če ga gledamo v zgornji del telesa. On je tista vez med mrtvimi in svetom podzemlja, takoj ko človek umre, ga on pospremi v kraljestvo senc. In tudi s kultom balzamiranja so najbolj tega Anubisa povezovali. Sicer je pa sam bog mrtvih Oziris, ki sva ga že prej omenjala, ki ga je ubil njegov zločinski brat Set. Goran, kako jim je uspelo ohraniti truplo tudi potem po smrti, toliko let? Pa mimogrede so morali vse dele telesa, tudi notranje organe ohraniti? Kako je bilo s tem? Točno tako. Morali so ohraniti samo truplo in tudi organe, kot si ravno kar omenjal. Pomembno, to so imeli te tako imenovane... Sicer ne bi bilo to, ne? Tako, ne bi bilo to. Imeli so postopke, ki se mu je reklo balzamiranje. Ko je faraon umrl, ali pa tudi kakšen uradnik, pač tisti, ki je bil, ali pa kraljica, faraonova žena, pač tisti, ki je bil nekaj bolj ureden od ostalih, ki je imel pač pomen v starem Egiptu, faraon pa praktično čisto vsak, sleherni izmed njih, je bil balzamiran.
In to pomeni, to je bil takšen postopek, da so truplu odstranili notranje organe, uporabljali so določena olja, razne pripomočke, kajti njihova medicina je bila najbolj razvita na svetu v tistem času. Še danes si nekateri ne znajo dobro razložiti, kako to, da so imeli tako dobro podlago o anatomiji človeškega telesa. No in potem, ko je bilo truplo balzamirano, so nekako moralo se ohraniti tudi koža. Namazali so ga s temi določenimi olji, zdaj točno imen vsega tega postopka ne vem, se žal ne morem spuščati. Nazadnje so ga povili, da je nastala kot neka mumija. To je tudi recimo, uradno se imenuje mumija, to truplo balzamirano in to najbrž vsi poznajo iz kakšnih filmov, dokumentarcev, ne navsezadnje tudi iz grozljivk, ker je priljubljena tema. Se je lahko potem, ko so nekako to vse skupaj uredili, kdaj še kdo dotaknil tega trupla potem, mrtvega faraona? Ne, to so potem položili v to krsto, imenovano sarkofag, jo zapečatili. Organe, ki so bili pobrani, so ravno tako vstavili v posebne posode, ki so potem v grobnici stale okrog sarkofaga. Za vsak organ je bila svoja posoda. Je pa zanimivo, ker sem bil tudi več kot pol leta nazaj kot turist v Londonu, v Britaniji sem se ogledal ta tako imenovani British Museum, britanski muzeum, in je bilo ogromno teh, bomo rekli, mumificiranih trupel. Ogledali smo si tako krste, se pravi sarkofage, kot tudi same razstavljene mumije. In to je bilo potem nekaj svetega, to je bilo nekaj nedotakljivega. Faraonovo truplo so dali v center piramide. Zraven so dali vse njegove osebne predmete, ne samo zlato in nakit in vse te pripomočke, ampak tudi recimo kakšne lovske predmete. Njegovo bojno opremo, njegova oblačila, čisto vse. Tisto, kaj ga je zemeljsko povezovalo, ne? Točno tako. In potem so to nekako zapečatili in tukaj notri naj ne bi imel nihče več vstopa. To je bilo nekako te piramide, to je bilo kot neka sveta zgradba, zadnje počivališče Božjega namestnika na zemlji. Njega in tistih, ki so ga notri spravili, ne? Res je, ja. Tudi ti svečeniki oziroma služabniki, ki so skrbeli za faraona, ki so ga nesli k zadnjemu počitku. Vedeli so, da je to dan rešitve za njih. Oni so bili nekako živi, zapečateni, nekako zazidani. Kakorkoli že v grobnici. Povsem normalno sprejemali, bi bila to čast mogoče celo? Celo. Seveda ni zdaj dokazov, morda našli so se tudi ljudje, ki so najbrž na vsak način želeli živeti. Najbrž so bili kakšni problemi v osnovi, pa nekako so bili stari Egipčani, glede na to, da so verjeli v posmrtno življenje, nemara niso imeli težav s tem. Večinoma so se kar strinjali, so pristali na to. No, nekaj sva že v piramidah, pa vendarle, kaj bi bilo potrebno povedati v piramidah? Nekako vedno ostajajo skrivnost. Kako so jih zgradili, kako so premikali tiste težke kamne? Ko govorimo o starem Egiptu, bo praktično vsak izmed nas najbrž najprej pomislil ravno na piramide. In preden spregovori o piramidah, bi omenil še nek zelo znani arabski pregovor, nastal seveda stoletja kasneje. Pregovor pa se glasi: vsi se bojimo časa, čas pa se boji piramid. Zelo zanimiv pregovor, kar nekako pove, da so večne piramide, da se ohranijo v večnosti, kar tudi dokazujejo. Je pa zanimivo, zdaj smo leta 2009, prejšnjem letu 2008, do tega leta so vsega skupaj v Egiptu odkrili nič več in nič manj kot 138 piramid. Ta cifra je zelo visoka. To nas zelo preseneča, recimo. Marsikdo misli, da jih je mnogo manj. Kdaj pa se je začela sploh gradnja teh impozantnih grobnic? Moramo pa v bistvu do 3. dinastije. Šele faraon Džoser, tudi zelo znano ime, je bil prvi, ki si je umislil, da bi njegovo truplo po smrti ležalo v neki taki monumentalni zgradbi, da ne bi bilo v skupnem grobišču kraljev, tako imenovani dolini kraljev, kjer so pokopavali do takrat in tudi še kasneje vse tiste faraone, ki se niso odločili za piramido. Ampak ti najmočnejši, najmogočnejši in najbogatejši faraoni so se pa kar bolj ali manj vsi odločili za gradnjo piramide. Ki so jo gradili za časa njegovega življenja? Za časa njegovega življenja. Včasih je tudi seveda prehitela smrt in so potem še 10 let gradili, preden so ga dali v piramido. Tudi to je zanimivo. Poprečno ena piramida
se je gradila od 20 do 30 let, nekatere celo več, tudi 40. Gradilo je na tisoče ljudi, seveda vsak dan. Zelo pomembno je, nadzoroval je to pač uradnik, ki je bil podložen arhitektu, ki je prej naredil načrt. Seveda je bilo tudi pomembno ne osončje, želim reči ozvezdje. Zelo pomembno kako je bila postavljena. Kako je bila postavljena, da so se vse 4 stranice ojemale sever, jug, vzhod, zahod. Ni bila postavljena kar tako, da bi šli pač na slepo, ampak je morala vsaka stranica pač odgovarjati eni strani neba. Potem ta nadzornik je nadzoroval ljudi, ki pa so bili, to je zelo pomembno, to ni bila suženjska kasta. To so bili večinoma kmetje ali kakšni delavci, ki so za svoje opravljeno težaško delo dobivali sicer hrano in oblačila, plačila pa niso dobivali. Verjeli pa so vsi, pač, da je njihov vrhovni vladar, faraon, bog in da so mu dolžni postaviti takšno grobnico. So imeli družine? So lahko imeli družine, so se lahko vračali na svoje domove ta čas, ko so gradili? Je to znano? Ja, tisti čas, ko se je to gradilo, v tisti dan, ko so gradili nekako neodvisno, za koliko časa so bili pač dogovorjeni. Rekli smo, da je 30 let trajalo. Mogoče, seveda, delavci so se tudi menjali, niso bili 30 let od prvega dne do zadnjega isti, kar je razumljivo. Mislim, da je bilo določeno, ali en teden so delala ena določena skupina delavcev. Izmensko nekako. Ali morda celo en mesec ali več. Potem se je zamenjala druga skupina, prva se je kasneje spet vrnila. Običajno so bili pa to kmetje, ki takrat niso imeli časa kmetovati oziroma niso mogli, ravno tako, ker v tistem času, ko so gradili piramide, je bilo vedno tako, da je Nil poplavil njihova polja, kjer so sicer pridelovali žito in se niso bili primorani več ukvarjati s poljedelstvom, takrat so jih upoklicali, da so gradili piramido. Obstaja pa kar nekaj teh egiptologov, ki se ukvarjajo tudi, kako so gradili piramide in nekateri so prepričani, da so takrat stari Egipčani poznali oziroma znali prevarati breztežnostno stanje. Da so lahko brez težav premikali težke tonske kamenja. To je v bistvu teh tez je ogromno. Zdaj, nažalost, na najno in nažalost vseh dokazane ni sicer čisto nobena do konca. Res pa je, da, kot si ti omenil, da ne bi imeli kot neke breztežnostne ali pripomočke ali kakorkoli že, da v bistvu, ker ti kamni, moramo razumeti, zelo težki so bili, niso bili od blizu. Vozili so jih sicer po Nilu od zelo daleč, iz kamnolomov, ki so bili oddaljeni daleč stran od samega mesta, kjer so gradili piramido. In še danes ne vejo, kako so to prenašali po zraku. Tudi rečna plovila, takrat niso bila mogoče skonstruirana za tako težko skalo. Ja, to je zanimivo in to je tisto, kar je še danes malce oganka in ostaja v megli. Sicer ker so se ohranile stare slike, recimo, ali pa kakšne slikanice kasneje, ko so ilustrirali kakšne pripomočnike v starem Egiptu, kakšne učbenike, vedno je prikazano, kako ti delavci vlečejo te težke skale z vrvmi, ker pa niso poznali vozilna kolesa. So ti kamni vedno podloženi kot z nekakimi hlodi oziroma z nečim in da lažje drsi. To je nekako tista uradna razlaga, ki je bila do zdaj neuradna, je pa teh teorij tez lahko še več. Govori se celo o bitih iz vesolja, da naj bi imeli stike s kulturami izven naše zemeljske civilizacije in da naj bi jim oni prispevali te pripomočke ali ustvarili to breztežnostno silo. Ja, to je zanimivo. Ja. Goran, nekaj... Mogoče je primerno, da se ostaviva še pri največji piramidi, preden zaključiva to tezo. Omenjala sva Džozerjevo, ki je pač nekako najstarejša, ampak od teh 138 piramid, ki so jih do zdaj odkrili, je najbolj pomembna Keopsova piramida. Faraon Keops, ki je pripadal 4. dinastiji, bila pa je zgrajena od nekako med leti 2580 do 2560 pred Kristusom. Je zelo visoka, meri v višino kar 137 metrov. Vsaka stranica, te 4 stranice, z 4 strani neba, pa meri vsaka še 230 metrov. Sestavljena naj bi bila pa iz 2,5 milijona teh kamnov oziroma blokov, ki so jih težkih kamnov, ki so jih vlačili. Arhitekti, potem, ko je bilo to nekako zgrajeno, so končali tako kot faraon v piramidah, da ni šla ta, tajnost ven.
Ja, običajno, kot je nekako dokazano, v največjih primerih je bilo tako, da je moral tudi arhitekt, podobno kot ti svečeniki in njegovi služabniki, ostati v grobnici, da so ga zaprli skupaj pač s to najožjo elito faraona. To je bila nekaka taka, ne bomo rekli kruta kazen, kot si že prej omenjal, nekateri so si celo čast šteli to. So pa tudi dokazi starega Egipta, da so določeni arhitekti umrli kasneje kot njihovi faraoni. To je zanimivo, se pravi, da mogoče tudi ni bila to neka obveza, ne v vsakem primeru. Mogoče faraon usmiljen. Da, mogoče, da. Naj ustvarja še naprej. Res je, ker obstajajo primeri, ko so si arhitekti postavili tudi zase zelo veličastne piramide, nič slabše kot faraonove, in to je bilo že po smrti njegovega faraona. Torej je to dokaz, da so nekateri ostali živi. Kaj se je pa zgodilo po smrti faraona z njegovo družino, ženo, otroci? Otroci pač najstarejši običajno nasledil kot faraon, vladal potem Egiptu. Ostali so bili seveda tudi še vedno zelo elitna družba. Nekateri so mnenja, da tudi določene žene, da so bile vse skupaj zaprte z njim v grobnico. No, ko smo že pri tem, res je, faraon je imel običajno eno samo ženo, kar se je reklo vrhovna kraljevska dama oziroma vrhovna kraljica. Potem je imel pa še več stranskih žena, se pravi, bil je poročen z večjimi, vendar so priznavali samo eno. Tiste druge, ki niso bile tako pomembne, tiste so lahko večkrat ga tudi preživele in ni bilo tako pač nujno, da so bile z njim zaprte. Njegova žena v dostih primerih je bila ravno tako kot svečenik in arhitekt skupaj z njim dana v grobnico. V določenih primerih pa podobno, kot smo omenjali za arhitekte, ga je ravno tako preživela, ker zanimivo je, da zelo veliko teh faraonovih žena po smrti njihovega moža faraona so kasneje tudi za njih zgradili manjše piramide, ob vznožju večje moževe piramide. Se pravi, so bile tudi one šele kasneje in ekstra balzamirane in dane k počitku. Tako da teh tez in teorije zelo ogromno in vse so zanimive. No, po kratkem premoru, Goran, se bova spet vrnila nazaj k nekaterimi tvojimi znani ugotovitvami. Na teh kasetah so mnogi spomini. Ne dopustite, da jih čas izbriše. Pokličite 041 989 446. Poskrbeli bomo za vaše spomine. Goran, nekako sva povedala, oziroma si povedal, kje so faraoni našli zadnjo počivališče, torej piramido. Kje so pa živeli? Ja, za časa življenja vsaj ta višji sloj, faraon in aristokracija, se pravi plemstvo in svečeniki. Temu nekako so v starem Egiptu rekli kar v bistvu sloj belega kilta, pač, ker so imeli vsi pač nekako bele barve oblačila. Oni so živeli seveda v palačah. Bile so to kar precej razkošne palače. Sicer ne tako impozantne, pompozne kot piramide, dosti manjše, pa vendar. Kako so bile pa grajene? Praktično zelo podobno kot piramide. Uporabljali so recimo te kamne iz kamnoloma, ampak nekako dosti bolj skromnega ranga, ker za časa življenja sicer moč se je morala videti. Faraon je bil tisti, ki je vladal tako mrtvemu in živemu, vendar najbolj pomembna je bila piramida na koncu, ki ga je čakala. No, kar se tiče tudi navadnih državljanov, ki so živeli v hišah, pač v mestih, te hiše, tako kot tudi palače faraona, to mora zdaj še posebej omeniti, so bile pa večinoma grajene. Namesto Malte so uporabljali kar blato iz Nila. Tam, kjer je pač prej Nil poplavil ali pač kjer se je voda omaknila, so jemali kot neko blato ven in potem so imeli nekakšne šablone, ti njihovi arhitekti in graditelji, da so to blato, zdaj govorimo o hišah za navadne državljane, da v te šablone so nasuli to blato, počakali, da se je posušilo, podobno, ja, da se je posušilo na soncu, omaknili šablone in hiša povprečnega ali malo bolj revnega Egipčana je bila v celoti praktično iz blata. Kar se tiče pa te palače, tam so pa pač že uporabljali, kot smo omenila, podobno kot za piramide.
skale v bistvu in zidake in v bistvu je to blato služilo samo kot malta za vmes, da je pač to šlo skupaj. To je bilo zanimivo. Večina egipčanskih mest pa seveda ni preživela, pač teh hiš navadnih državljanov, ker tekom stoletja Nil nenehno poplavljal in to je bilo nažalost vse uničeno, pač to je stvar za arheologe. Kakšna pa je bila življenjska doba takrat teh faraonov pa slog življenja? Ja, življenjska doba niti ni bila tako slaba oziroma majhna. Faraoni, ki so bili pač sloj, ki je bil gor vzet, nenehno so skrbeli za njih, higiena je bila zelo pomembna. Danes so mu bile vse bonitete življenja, tako da njihovo obdobje vladanja niti ni bilo tako majhno. Nekako določeni vladajo par desetletij, kar pomeni, da je sama življenjska doba mogoče kar precej visoka. Je toliko nazaj, ta tisočletja so danes že skoraj izgubljena, točno se ne ve rojstnih letnic teh faraonov, ne za vse, za nekatere se ve, za tiste prve žal ne, ampak sodeč po letnicah, da so doživeli kar precejšnjo starost. Navadni državljani sicer malo manjšo, ampak še vedno dosti večjo kot pa primer kasneje v Starem Rimu, ker je bila povprečna doba navadnega državljana 30, mogoče 40 let in je bil že pravi starec. V Starem Egiptu je bilo vsekakor nad 40 let, mogoče nad 50, kar se tiče navadnih ljudi. Faraon pa mogoče tudi. Kaj pa slog življenja, higiena si dejal, potem dejal si več žena, ne? Res je. Res, da je ena glavna, ne? Potem malce manj pomembne. Ja. Verjetno tudi organiziranje teh orgij. Ja, v bistvu, kar se tiče higiene, večinoma teh starih antičnih civilizacij je zelo, za razliko kasneje od srednjega veka, oni so dali zelo veliko na higieno, kar je bilo edino pravilno. Ni bilo tako kot recimo kakšna barbarska plemena tistega časa, Egipt, Grčija in Rim, higiena je bila na vrhuncu. Niso sicer stari Egipčani poznali teh term oziroma toplic, kot so kasneje razvili Rimljani, ker Rimljani so šli res v detajle, če se lahko tako izrazim. Je bila pa v Starem Egiptu tudi zelo pomembna recimo kozmetika. Tudi moški tam so imeli navado, da so si mazali obrvi, recimo okrog očes so bili dostikrat namazani. Vsak dan so se pač nekako kopali, čisti so bili tako, kot je treba. No, kar se tiče telih žena, ko si omenjal, prej sva že ravno kar govorila, da je imel faraon, da ni poznal monogamije, ampak je imel pač več žena. Ena je bila ta vrhovna, glavna, ki mu je nekako sledila kot kraljica ali v vladanju ali pogrobnico po smrtu. Tako, ja, dala tudi naslednike, ostale so bile pa bolj kot konkubine, priležnice, čeprav je bil tudi uradno z njimi v vezi. No, organizirale so se seveda tudi razne orgije, običajno so bile udeleženke kar njegove žene, včasih je povabil še kakšne ljubice iz svoje palače, ki ni bil z njimi poročen. Imel kar precej dela, ne? Res je, ja. Kakšen pa je bil status žensk? Ja. So jih cenili v Starem Egiptu? To je tisto, kar je pa v bistvu najbolj zanimivo, kar se tiče njihove družbe. Če si samo družbo ogledava, prvi kasti smo že nekako rekla, da so bili plemiči in uradniki. In seveda v drugi potem so bili svečeniki, kakšni obrtniki, arhitekti in tako dalje. V zadnji je bil pa pač zadnji sloj nekako delavci in kmetje. Ampak zanimivo, ne glede na sloj v Egiptu in tudi ne glede na spol, kar se žensk tiče. Pred zakonom Starega Egipta so bili čisto vsi enaki. Tako faraon kot nek delavec, kot kmet, kot tudi ženska, ki je bila popolnoma enakovredna moškemu. Kar je popolnoma drugače kot kasneje v Stari Grčiji ali v Rimu, kjer je popolni patriarhat. Ženska je imela veliko vlogo v Starem Egiptu, sicer ni bila nikoli mišljena nobena, da bi bila kot faraonka oziroma samostojna kraljica. Bilo pa je nekaj takih primerov, kot smo že omenjala, recimo kraljica Hatšepsut, Nefretete ali 7 Kleopater, predvsem zadnja je bila zelo znana, kjer pa je prišlo do takega primera, da je ženska vladala sama, brez moža, to je brez faraona. Se pravi, tudi temu niso ogovarjali, kar pomeni, da je ženska bila popolnoma enakovredna položaju moških. Legenda o Mojzesu. Vsi smo gledali ta slavni film. S Charltonom Hestonom, če se ne motim. Ja.
brat je bil njegov. Res je. To je v bistvu, vsak pomisli na biblijsko zgodbo, ker Mojzes definitivno je biblijska zgodba, nekako ne bi spadala v stari Egipt, ker se tiče starega judovskega naroda. Moramo pač vedeti, da Judje so bili narod, ki jih je večkrat pokoril kakšen drug tuji narod. To se jim je dogajalo nenehno v zgodovini. In eno prvih teh suženjskih anekdot starih Judov je bilo ravno egipčansko suženjstvo. V Egiptu so delali dolgo časa kot sužnji, ker Egipt se je včasih tudi širil in so z vojnami pač priključili nova ozemlja in tudi Judje niso bili izjema, da so prišli pod ta egipčanski jarem. In legenda pa govori tako, da ko je vladal faraon Ramzes II. Ali Ramzes Veliki, to je nekako obdobje 12. stoletje, 13. stoletje pred Kristusom, leta 1200 pred našim štetjem, da naj bi imel ta Ramzes II. Tudi mlajšega brata, imenovanega Mojzes. Mojzes je popolnoma egiptovsko ime, ni hebrejsko. In seveda tudi niti sam Mojzes in še manj ostali člani faraonove družine, tudi nihče ni vedel, da je v resnici Mojzes, da je v bistvu posvojen, da ga je Ramzesova mati našla v košari na reki v Nilu, če se ne motim, da je v bistvu bil pa potomec neke judovske suženjske družine, ampak na dvoru so ga vzgajali kot brata bodočega faraona, se pravi kot egipčanskega princa, in Ramzes in Mojzes sta odraščala kot brata in kot prijatelja. Potem kasneje, ko mu je bilo Mojzesu pač odkrito njegovo pravo poreklo, se je odločil, da bo kot oče svojemu judovskemu narodu, da bo poiskal tem ljudem pač obljubljeno deželo, da jih bo popeljal v boljši svet in iz egipčanskega suženjstva. Sam se je odrekal temu egipčanskemu, bomo rekli, statusu in se pač skliceval na judovsko poreklo in to je ujezilo njegovega brata Ramzesa, ki nekako ni dovolil, da bi te Jude odpeljal iz Egipta. In Biblija tukaj govori, kako je Bog pomagal Mojzesu proti njegovemu bratu Ramzesu in je poslal te tegobe, recimo krvavi dež, poplavljanje Nila, palica, ki se spremeni v kačo, ogromno žab, ki skače po Egiptu. Takšne grozljive tegobe. Tako da na zadnje je bil Ramzes pripravljen pač popustiti, da je Mojzes svoje ljudstvo odpeljal iz Egipta proti Kananu, obljubljeni deželi. Vendar Ramzes ne bi bil pravi Ramzes oziroma pravi egipčanski faraon, ker vemo, da je šlo za pravega absolutnega vladarja na zemlji. Dovolil jim je oditi, vendar s tem namenom, da je Egipt in svoje ljudstvo odrešil teh tegob, imel jih je pa namen pokončati kasneje z vojsko v puščavi. Zato je sledil tem judovskim skupinam, vendar je spet po Mojzesu pač Bog pomagal, odprl je morje. Vemo, kako se je voda umaknila, da so lahko šli čez to morsko ožino vsi ti Judje, ko je pač Ramzes pognal za Judi svoje vojake. Tako je ostal brez vojske, ker je pa Bog to silo morja sprostil in naj bi zalilo vso egipčansko vojsko. In tudi to ne bi bil nasploh v sami mitologiji, ne moremo reči v zgodovini, ker ni čisto dokazano, miti so pač miti in legende. To naj bi bil eden najhujših porazov egipčanske vojske in tudi hudi udarec za faraona, ki je bil božji namestnik na zemlji. Tako da ta legenda je meni osebno zelo zanimiva. Naprej se je enkrat vmes dejal, da so bili pred zakoni vsi enaki, tudi faraon. So bili kdaj faraoni zaradi tega kaznovani po njihovih zakonih? Ne, faraon je obstajal nekako kot tisto nedotakljivo bitje, ki se lahko privoščil s svojimi podložniki, s svojimi ljudmi ali sužnji praktično skoraj da vse, vendar večino se je zavedal, da nekako nima smisla se izživljati nad podložniki in da večina teh faraonov, da omenimo, niso bili ravno tirani, kot si mogoče nekateri predstavljajo. Šlo je za neomajno oblast, vendar ni primerjave kasneje recimo s starim Rimom ali pa s carsko Rusijo ali z Bizancem, kjer so se cesarji naravnost izživljali, tako nad bližnjimi kot nad podložniki. Torej so vladali z razumom, ne? Z razumom, res je, ja. Nekako so dali na vse to. In pa še nekaj, mislim, da večkrat smo omenila že samega faraona, nisva pa še omenila, kaj točno to pomeni. Izraz faraon kot kralj Egipta naj pomeni velika hiša v bistvu. Vsaj tako nekako arheologi sklepajo. Kako pa so faraoni izgledali nasploh egipčansko življenje in
kako je sploh stvar dejansko izgledala. Lahko pogledamo tule iz tele knjige. Tule recimo imamo tipično podobo nekega faraona, kakšna je bila ta njihova uprava. Nekako vsi so bili zelo podobni, imeli so čez glavo kot neko to ogrinjalo, pač pomaknjeno nazaj. Mnogokrat je bil tukaj gor tudi simbol kače spredaj, to podobno kot ta bog Set, ki je v obliki kače. Nekateri govorijo tudi o faraonski bolezni. Ja. Kaj natančno ta opredeljuje? To v bistvu faraonska bolezen gre recimo kot za neko norost, ki se je prenašala iz roda v rod, ker prej, ko smo omenjala recimo, da so imeli faraoni po več žena, dostikrat se je zgodilo, da so bile to te njegove žene, njegove sestre ali celo hči. Se pravi, gre za nekaj vrste krvoskrunstvo. In tudi tisti, recimo, če je bil faraon poročen s svojo hčerjo, mu je bil sin obenem tudi vnuk. In v takem primeru je bila oseba, v glavi ni bila čisto zdrava, imela je mentalne probleme, kar je razumljivo. In ni se znala razumsko obnašati. Mogoče ravno zaradi tega prišlo tudi do vladavine teh uradnikov, da so včasih zrinili faraona z njegovega položaja in nekako v njegovem imenu sami vladali državi. Ker pač ti ljudje niso bili možni nekako razumsko soditi in vladati državi. Temu se reče nekako faraonska bolezen ali norost. No, ravno, če se ostaviva pa še pri teli fotografiji, to je ena najbolj znanih pač telih najdenih predmetov starega Egipta. Gre za sarkofag ali za to posmrtno masko enega najbolj znanih faraonov imenovanega Tutankamon. On je bil eden tistih, ki je v bistvu najbolj znan svetu od vseh faraonov. Čeprav zanimivo, nekako kot politično, ni bil Tutankamon nikoli čisto nič posebnega. Umrl je, mislim, da pri 18 letih ali malo več, on ni očakal visoke starosti. Znan je samo zaradi pač bogate oprave, ki so jo našli arheologi. Korej, nekako se nama oddaja približuje koncu. Bi nekaj še spregovorila ob koncu o sami pisavi, s katerim se je nekako ohranilo tudi vse to, kar si povedal. Ne? Ja, res je. Verjetno ne samo z ustnim izročilom, pa tudi o teh egiptologih, ne, ki nekako iščejo te grobnice, seveda tudi nekateri z upanjem na bajno bogatstvo. Ja, res je. Ravno, ko smo ravnokar tule opazovala tega Tutankamona na sliki, mogoče dobro, da najprej povemo malo o teh arheologih in egiptologih. Namreč tekom stoletij, že prej v Evropi 17. in 18. stoletje, so se našli sicer ljudje in zelo učeni možje, ki jih je Egipt že zanimal. Vendar niso imeli prave opcije, da bi šli tja proučevati, ker takrat je bilo to vse še pod turškim, osmanskim jarmom, ki je bila v Evropi zelo sovražna, Turčija namreč. Šele kasneje, v začetku 19. stoletja, ko je pa cesar Napoleon, voditelj Francozov, ko pride do francoskega vdora v Egipt, kjer se Napoleon spopade s turško vojsko, in takrat šele Evropejci prvič po tolikih stoletjih pridejo na egipčanska tla in pripeljajo tudi svoje arheologe. In eden teh najbolj pomembnih je francoski arheolog Champollion, oziroma, če se ne motim, to je njegov priimek. In on je tisti, ki je praktično teh hieroglifa raziskoval in jih je tudi nekako prvi, ki naj bi jih dokončno razvozlal. Kaj ti hieroglifi sploh pomenijo, da so lahko potem začeli, zahvaljujoč njemu, temu Champollioну, so kasneje evropski učenjaki še dokončno lahko razvijali in proučevali hieroglife in iz tega se je razbrala vsa ta znanost Egipta. To je bilo tam nekako leta 1800, ko so bili Francozi v Egiptu. Potem več kot 100 let kasneje, šele leta 1922, torej po prvi svetovni vojni, pride pa znameniti angleški arheolog, eden najbolj zagrizenih egiptologov in arheologov nasploh, to je pa Howard Carter, ki je vodil to britansko odpravo in ravno on je pač izkopal to grobnico Tutankamona, ta sarkofag in vse te njegove pač osebne predmete, zelo vredne iz zlata.
takrat v 20 letih nasploh Evropo in svet zajame ta mrzlica, egiptologija, ljudje se božjastno nekako začnejo zanimati za stari Egipt in za te najdene predmete. In tudi ta Lord Carnarvon, ki je bil pač nadrejen Howardu Carterju, ki ga je poslal v Egipt, on je umrl že eno dobro leto po odprtju Tutankamonove grobnice, ker nekako je takrat doletelo vse te ljudi, tako imenovano faraonovo prekletstvo. To je pa še ena takšna, bomo rekli, zelo srhljiva stvar. Faraonovo prekletstvo naj bi doletelo vsakogar, ki nasilno odre v te grobnice po teh stoletjih, ki tudi kaj odnese ven, ker to je praktično po teh božjih zakonih starega Egipta navadna kraja, nič drugega. In tudi arheologi niso izjema, tako kot prej recimo arabski razbojniki, ki so ropali te grobnice. Arheologi pač odnesejo to v muzeje in podobno. Nekaj mogoče tudi kdo obdrži doma za spomin, kakšno malenkost, in to nekako ni prav. In tukaj, ko se odpre faraonova grobnica, ali v piramidi, ali v dolini kraljev, se nekako sprosti to prekletstvo. In če se ne motim, Lord Carnarvon, ki je umrl leta 1923, zaradi pika nekega komarja, in so rekli, da neka eksotična vrsta, in to naj bi bilo to prekletstvo faraonov. Sam Howard Carter je potem še dolgo let živel v miru, umrl je pa leta 1939 tudi za rakom, tudi v takih čudnih okoliščinah, kar na hitro se je zgodilo. In tukaj naj bi se to prekletstvo dvakrat potrdilo, če je res kaj na tem. Goran, na kak način nam je vse tole ostalo, da lahko vse približno vemo, v katerem obdobju je kateri faraon živel? Gre tu veliko tudi za ugibanje? Ja, tisti čisto prvi nekako letnice se dajo določiti ravno na podlagi teh hieroglifov, ki so jih razvozlali pred dobrimi 200 leti. Večina je pa seveda tudi v megli, ker določeni faraoni, ki so vladali recimo 26. ali 27. stoletje pred Kristusom, so zelo natančne letnice. Ve se, od kdaj do kdaj so vladali. Ravno tako se ve za Tutankamona. Torej so morali te hieroglife preučiti res zelo, zelo natančno. Nekaj zelo veliko zapiskov in veliko več bi vedeli v Egiptu, če bi se nam ohranila denimo ta velika aleksandrijska knjižnica, Aleksandrija, ki jo je pač v Egiptu ustanovil Aleksander Veliki. Tudi tam je bila zajeta v vseh knjigah še bolj natančna zgodovina vseh faraonov in njihovega življenja, ki je bila pa žal uničena v velikem požaru. Ta knjižnica pač ni preživela. Ravno takrat, ko so Rimljani napadali nekako Egipt, ko so bili ti spopadi, se je vnel hud požar in je ta knjižnica nažalost zgorela. Ve pa nekako se, hieroglifi so precej v pomoč, seveda so pa tudi še ugibanja. Zelo veliko je tega v ugibanju, ker recimo še pred letom 3050, ko naj bi Egipt nastal iz Zgornjega in Dolnjega, takrat, kaj je vladalo Gornjemu in Dolnjemu Egiptu, to je pa kar precej še neraziskano. Zelo veliko ugibanj o tem. Tudi kar se tiče samih mumij, pravijo, da nekako datirajo prvo mumificirano truplo še celo v leto 3300 pred Kristusom, ko še ni obstajal združeni Egipt. Tako da... Goran, o kakšni gospodarski moči, vojaški moči tokrat nisva govorila o starem Egiptu. Verjamem, da je bil močan, da se je toliko stoletij, tisočletij ohranil. Kakorkoli že, za vse, kar si povedal, hvala. Načrtuješ kaj novega? Ja, kar se tiče od kakšnih oddaj za v prihodnje, mogoče bi bilo v redu, če bi pustila zaenkrat malce odprto in bi goste enostavno presenetila. Ok. Mava pa še navesti, mislim, da je zgodovino filma, ne? Res je. Mogoče bi tvoja ljubezen. Velika želja in velika ljubezen. Mogoče bi bila to celo primerna oddaja za naslednjič. Mimogrede pa tudi sam filmaš, ne? Ustvarjaš filme. Je kaj novega na vidiku? Ja, kar se tiče novih filmov, pač tisti, ki se ga ustvarja že dobra 3 leta oziroma 4 leta, imenovan Obraz zla. Upam, da datumov več ne upam sploh omenjati, kdaj naj bi ga videli. Kar se tiče pa, sem pričel pa tudi s krajšimi filmi zadnje čase. Kar ni značilno zate, ne? Nekako ne. Filmi, ki bodo od 3 do 5 do 10 minut. Eden je že končan, če se ne motim. Eden je že končan in je ravno v montiranju.
Ga bomo videli tudi mi. Prej kot slej, vsekakor prej kot tistega, ki ga delam že 4 leta. Goran, veliko uspeha pri filmanju, pa seveda tudi pri proučevanju zgodovine. Vidim, da te to zelo zanima in da si tudi nekako vse skupaj zelo dobro zapomniš. Res je, hvala. Hvala pa tudi vam za pozornost. Lahko noč.